hranu dobre volje i dobre hrane, zbrali da proslavimo dan, ki ga tako kot mi, slavljenec, ne praznuje po navadi z enakim veseljem. V našem življenju se veliko krat zgodi, da za rojstvo ni kriv tisti, ki se rodi. Če narava daje zdravlja, bilo in došalo 40 in to ne na silo. Zato smo tukaj mi, da olajšamo potovanje naše drage soparanke v prehodno obdobje njenega življenja in v zavidljive skrivnosti čašenja 50. Kot se vedno spodobi na takšni slavnostni sprejemlju, bomo tudi jan današnjega potrebili z molitvijo. In domus patres bonisti giusti aspecturi. Ale in capestes matris bifacia legenum postencore. In nomi patres in spiritu sanche panzas. Sancho panzas. Draga naša Abrahamovka. Draga naša Abrahamovka, prišel je dan, ko je tvoja duša naredila še en korak naprej k večjemu trpljenju v tvoje duši. Nekoč to pregrešno lepo telo je v naslada učevnega in telesnega zadovoljstva pričalo učinku tvojega verovanja v bodočnost večnega užitka. Tvoje življenje spreminja obliko čaščenja tvojega prepričanja, in postaja zrelo v obdobju vesoljne večnosti. In domus patres boni fidiusti aspectui, alenca d'astres matris bonifacia legrenu custom ora. In nomi patres in spiriti Sancho Panza. Po stari rimski navadi je tako, da tako tako telo med Abrahamovce vedno sprejeto je bilo. Zatorej, draga Abrahamovka, stopi korak bliže k mojemu oltarju in podaj pred pričami besedo Abrahamu. Čez mizo. Želim ti, ko čez mizo. Pod mizo. Bravo. Evo. Kdaj si bila na zadnje? Tam se poveš, vse poveš, spovedi. Ni svet, da se povem. Pred pričami podaja za prisego Abrahamu, ponavlja za mano besede, svete. Danes, ko postajam pirus. Prisegam, da so moji rojstni podatki točni in da sem bila oziroma bom stara 50 let. Daj ti ponavlji. Ne morem tako biti. Prisegam, da so moji podatki točni in da sem bila stara 50 let. Da bom sklenila in sledila programu Abrahamovcev, ki se glasi. Da bom sklenila in sledila programu Abrahamovcev, ki se glasi. Kot Abrahamovka bom. Kot Abrahamovka bom. Še bolje živela. Močneje ljubila. Več bom uživala. Mlajši bom delo nalagala. Nobene zabave ne bom zamudila. Nobenega moškega nekomu odklonila. Za prehrano ne bom dobro skrbela. Vitamine in kalcij vedno seboj imela. Maščob in sladkarij bom veliko jedla. Vsak teden se bom dobro razmigala. Vsak teden bom dobro
da me ne bo skrbela. Da se mi pritisne, bo preveč tigoval. Da se mi pritisne, bo preveč tigoval. Da mi srčni utrip ne bo preveč trepetal. Da mi srčni utrip ne bo preveč trepetal. Da bom cukr spravila na nivo ta prav. Da bom cukr spravila na nivo ta prav. Da še več bom na zabave dala. Da še več bom na zabave dala. Vsako jutro se bom pred ogledalo postavila. Vsako jutro se bom pred ogledalo postavila. Se prav prijazno pozdravila. Se prav prijazno pozdravila. Dobro jutro. Dobar dan, Alenči. Samo enkrat se živi, zato ne delaj si skrbi. Dobar dan, Alenči. Samo enkrat se živi, zato ne delaj si skrbi. Za prisega je bila pred svetim sedežom in pred pričami podana, zatorej in domus patres bonifit justiac petui in nominis padres in spiritu Sancho Panza. Amen. Je izpolnila 50 let svojega življenja gospa Alenka Lovčan. To priznava danes s prisego, ki si jo ravno kar dala in svojim podpisom si se prostovoljno vključila v abrahamovske vrste kot najmlajša članica. Izključitev zaradi morebitne kršitve programa ni mogoča, lahko tudi ni možna pritožba na to odločbo. Poklanjam ti certifikat za nadaljnji in nominus padres, madres, in...